slogan stranke Zares je vzemimo Evropo zares, kar pomeni prvič, da se v Evropi sprejema toliko pomembnih direktiv, ki vplivajo na naše življenje, da je potrebno te volitve vzeti zares. In drugič, potrebno je vzeti zares pri izboru kandidatne liste in kandidata. Ni kandidatna lista stranke Zares tista, ki ponuja zgolj lepe nasmehe, ampak ponuja znanje in izkušnje kandidatov z Ivom Vajglom, ki je nosilec te liste na čelu.